Ura je 3, spoštovane kolegice, dragi kolegi, gospod župan in vsi prisotni, lepo pozdravljeni. Veliko čast mi je, da danes začenjam prvo sejo občinskega sveta občine Ravne na Koroškem v mandatu 2014-2018. Prva točka, ugotovitev števila navzočih novozvoljenih članov občinskega sveta. Prisotnih 21, upravičil se je eden, tako da lahko, da smo sklepčni in da lahko nadaljujemo z delom. Druga točka, poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev v svet in volitev župana. Prosim, da to poročilo poda Petra Čas Špengl. Najprej vas vse lepo pozdravljam v imenu celotne občinske volilne komisije. Glede na to, da ste poročili o izidu volitev župana in članov občinskega sveta prejeli že kot del gradiva za to današnjo sejo, je moja naloga podati le kratek povzetek izida letošnjih lokalnih volitev. Na letošnjih volitvah je imelo pravico voliti 9894 v volilne imenike vpisanih volivcev in od tega je glasovalo 4594 volivcev, kar predstavlja 46,43% udeležbo. Občinska volilna komisija pri delu volilnih odborov za volitve župana, članov občinskega sveta ter za člane četrtnih, krajevnih in vaških skupnosti ni ugotovila posebnih okoliščin, zato je njihovo delo v celoti potrdila. Glede volitev za župana je od 4593 oddanih glasovnic bilo 4433 veljavnih in 160 neveljavnih. Kandidat Peter Oder je prejel 678 glasov, kandidat dr. Tomaž Rožen pa 3755 glasov. Na podlagi več kot polovice dobljenih glasov, torej 84,71%, je bil kandidat dr. Tomaž Rožen izvoljen za župana že v prvem krogu. Nadalje za volitve članov občinskega sveta je bilo oddanih 4594 glasov, od tega 126 neveljavnih. Koliko glasov so prejele posamezne liste, ste seveda videli iz poročila, ki ste ga prejeli. Na podlagi dobljenih glasov je tako nestrankarska lista Rožen dobila 9 mandatov, lista stranke SDS 5 mandatov, lista stranke SMC 3 mandate, lista stranke SD 2 mandata, po en mandat pa je pripadal listam stranke Desus, NSI in nestrankarski listi za Ravne 2020. Obenem z volitvami za člane občinskega sveta so potekale seveda tudi volitve članov v svetove četrtnih, krajevnih in vaških skupnosti. Že pred 4 leti, torej leta 2010, ko sem podajala poročilo o lokalnih volitvah 2010, sem se obrnila na takrat navzoče občinske svetnike glede pomembnosti volitev članov v to vrstne ožje dele lokalne skupnosti, ker je bilo takrat komaj dovolj predlaganih kandidatov, da so se lahko volitve uspešno izpeljale. Dobro leto za nekatere krajevne četrtne skupnosti je bilo število predlaganih kandidatov res precej večje, je pa pri vaški skupnosti Dobrje žal prišlo do situacije, ko je bilo predlaganih premalo število kandidatov, torej 4 za 5-članski vaški svet in bo zaradi tega potrebno izpeljati ponovne volitve, kar seveda pomeni dodatne stroške in zato se tudi letos obračam na vas, da v času svojega mandata poudarjate, kako pomembno je delovanje tudi na to vrstni ravni v lokalni skupnosti, predvsem pa tik pred volitvami leta 2018, da bo zadostno število kandidatov. Kakorkoli že poročilo zaključujem, bi pa to priliko še izkoristila za zahvalo tajniku občinske volilne komisije Branko Kakarju in pa namestniku Darku Šulerju, ter pa seveda vsem članom občinske volilne komisije za delo, ki so ga opravili v zvezi z letošnjimi lokalnimi volitvami, vsem navzočim pa ki z volitvi iskreno čestitam. Hvala lepa za podano poročilo. Jaz bi prosil zdaj za razpravo po poročilih. Če nima kdo kaj, bi prečital sklep. Občinski svet se seznanil z poročilo občinske volilne komisije o izidu rednih volitev v občinski svet občine Ravne na Koroškem in poročilom o izidu rednih volitev župana občine Ravne na Koroškem, ki so bile dne 5.10.2014. Prosim, da to potrdimo z dvigom rok. Oprešteli. 21. Je prijeto, ja, nič proti.
smo pri tretji točki, imenovanje mandatne komisije za pripravo predloga potrditve mandatov članov občinskega sveta in ugotovitve o izvolitvi župana. Člane občinskega sveta seznanjam s predlogom sestanka nosilcev kandidatnih list za člane občinskega sveta za sestavo mandatne komisije, in sicer predsednik te komisije Aljaž Vrhovnik, član magister Zlatko Halilović in Domen Mlinarić, član tudi. Zdaj bi pozval vse, oziroma pozval svetnika k razpravi, če ima kdo, če ni razprave, bi dal to sklepno glasovanje, in sicer ga preberem. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje mandatno komisijo za pripravo predloga potrditve mandatov članov občinskega sveta in ugotovitve o izvolitvi župana v naslednji sestavi. Aljaž Vrhovnik, predsednik, magister Zlatko Halilović, član, in pa Domen Mlinarić, član. Prosim, če z dvigom rok potrdimo to. Ja. Tak predlog sem jaz dobil in prosim, zdaj. Glasujemo na predlog, ne na napisano. Še enkrat, z dvigom rok, prosim, če potrdite, da ne bo kaj narobe. Hvala lepa, proti nikoga. Ja. Zdaj je pa predlagam 15-minutni odmor, da se lahko mandatna komisija sestane, pregleda poročilo o izidu volitev in vsa potrdila ter pripravi predlog za občinski svet. 15 minut. Lahko nadaljujemo z delom, in sicer poročilo mandatne komisije in potrditev mandatov članov sveta. Prosim predsednika mandatne komisije, da prečita. Hvala lepa za besedo, spoštovani predsedujoči, kolegice in kolegi. Dovolite mi, da vam ob tej priložnosti izrekam čestitke ob nastopu vašega mandata in seveda lep pozdrav. Mandatna komisija je pregledala poročilo o izidu volitev članov občinskega sveta. Ugotovila je, da so bila priložena vsa potrdila o izvolitvi članov občinskega sveta ter da so mandati vseh 22 občinskih svetnikov nesporni. Tako predlagamo, da občinski svet potrdi mandate doktorju Tomažu Roženu, Lista Rožen, Igorju Odro, SDS Slovenska demokratska stranka, Marjani Kamnik, Lista Rožen, Eriki Breznik, SMC stranka Mira Cerarja, Aljažu Vrhovniku, Lista Rožen, Milanu Škafarju, SDS Slovenska demokratska stranka, Janijo Predniku, SD Socialni demokrati, magistri Ireni Oder, Lista Rožen, Jožetu Kacilo, Lista Rožen, Domnu Mlinariču, SMC stranka Mira Cerarja, Suzani Vodnjov, Slovenska demokratska stranka, SDS, Uršoli Vezonik, Lista Rožen, Marjanu Magdiču, Lista za Ravne 2020, Slavku Kostanjevcu, Desus demokratična stranka upokojencev Slovenije, Petru Stočku, Lista Rožen, Enriku Plevniku, SDS Slovenska demokratska stranka, magistru Zlatku Haliloviču, SD Socialni demokrati, Barbari Gašper, SMC stranka Mira Cerarja, Dari Krevzel, Lista Rožen, Marjanu Ruprehtu, NSI Nova Slovenija, Krščanski demokrati, Veri Krajnc, SDS Slovenska demokratska stranka in Jožefu Predniku, Lista Rožen. Hvala lepa. Hvala lepa. Slišali ste poročilo. Dajem na v razpravo. Če bi kdo rad razpravljal potem. Prečitam predlog sklepa, in sicer
Občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom mandatne komisije o izvoljenih članih in potrjuje mandate vseh 22 članov občinskega sveta. Potrdila občinske volilne komisije o izvolitvi so priloga k temu sklepu. Prosim, da z dvigom rok potrdimo, se zjasnimo. Hvala lepa. Točka 5 te današnje seje, poročilo mandatne komisije in ugotovitev o izvolitvi župana. Prosim predsednika mandatne komisije, da poda poročilo o izvolitvi župana. Hvala za besedo. Mandatna komisija je pregledala tudi poročilo o izidu volitev župana občine Ravne na Koroškem in ugotovila, da je potrdilo prejel dr. Tomaž Rožen Kotlje 21C Kotlje in predlaga, da občinski svet ugotovi mandat dr. Tomažu Roženu za župana občine Ravne na Koroškem. Hvala. Hvala lepa. Bi rad kdo razpravljal? Poročilo smo slišali. Sklep, predlog tega sklepa je občinski svet občine Ravne na Koroškem ugotavlja, da dr. Tomaž Roženo, občinski svet občine Ravne na Koroškem se je seznanil s poročilom mandatne komisije o izvolitvi župana in ugotavlja, da je bil župan izvoljen dr. da je bil za župana izvoljen dr. Tomaž Rožen, rojen 20.10.72. Potrdilo občinske volilne komisije o izvolitvi je priloga k temu sklepu. Prosim, da z dvigom rok potrdimo. Hvala lepa. No, je kdo se... Ugotavljam, da je bil isti kandidat, dr. Tomaž Rožen, izvoljen tako za člana občinskega sveta kot za župana in ga pozivam, da poda v skladu s 37b členom zakona o lokalni samoupravi izjavo o tem, katero funkcijo sprejema. Prosim. Spoštovani zbrani, lep pozdrav tudi z moje strani. Torej, jaz podajam ustno izjavo, pisno sem tudi dal, da torej sprejemam funkcijo župana občine Ravne na Koroškem in se s tem sedaj odrekam nezdružljivi funkciji občinskega svetnika občine Ravne na Koroškem. Hvala lepa. V skladu z izjavo ugotavljam prenehanje mandata članu sveta. Ugotovitveni sklep potrdijo člani občinskega sveta brez razprave. Prosim, zdvigam. Sklep, da prečitam. Ja. Občinski svet občine Ravne na Koroškem ugotavlja, da dr. Tomaž Roženo v skladu z določili 37b člena zakona o lokalnih volitvah zaradi nezdružljivosti funkcije preneha mandat člana občinskega sveta. To je, prosim, da z dvigom rok potrdimo. Si? Hvala lepa. Točka 6, nagovor župana. Preden bi župan govoril, bi prosil, da jaz preberem nekaj tu napisanih misli. Drage kolegice, spoštovani kolegi, dovolite mi, da preden prosim župana za besedo, preberem misel, ki sem jo zapisal. Kadarkoli gledamo občinske seje, pa tudi seje v parlamentu, poslušam razprave, zmeraj imam pred seboj sliko in sicer na eni strani vrečo, ki je zmeraj bolj prazna kot polna, na nasprotni strani pa voz, ki je pa vedno preobremenjen, zmeraj prepoln. Preprosta slika, ki se pojavlja povsod, tudi v društvu upokojencev, je na eni strani veliko želja in hoten, na drugi strani pa možnosti, kako to izvesti, da bo koza cela in volk sit, tak radi rečemo. Spoštovani, v vseh programih govorimo o gospodarskem razvoju, ustvarjanju priložnosti za delo,
stopnji socialne varnosti, zaščiti okolja, kulturnem razvoju, izobraževanju, spodbujanju ustvarjalnosti, pa še kaj in seveda vse specifike za naš kraj. Vse to pa je breme na vozu, ki ga lahko le skupnimi močmi premikamo v smer, ki nas pelje v svobodnejšo, pravičnejšo in bolj socialno družbo. To je bila moja, naša obljuba ljudem, občanom, ki so nam zaupali, da bojo sredstva iz te vreče čim bolj racionalno razdeljena. Zato se volivcem z tega mesta v imenu vseh nas zahvalim za zaupanje. Pa še nekaj bi prebral mogoče bolj za šalo, kot za res, pa tudi neke resnice o tem. Vsako jutro to prvo preberem, večer pa rešim križanko, to je tam pred 7 uro. Zravno križanke je pa horoskop, jaz ga drugače naberem, ker pa je ta prvi grn na vrhu za ovna. Ovna smo pa dva tu danes. In pravijo, da so ovni tudi bolj trmaste glave. In v času volitev je bilo napisano dobesedno za ovna. Očitno imate preveč časa, s katerim ne veste, kaj početi. Na vse zadnje bi lahko bolj zagrabili za delo. No ja, jaz se bom potrudil, da bom poskušal še kaj koristnega narediti. Hvala lepa. Zdaj pa prosim župana. Spoštovane občinske svetnice, občinski svetniki, spoštovani predsedujoči, gospod Prednik, spoštovana občinska uprava, spoštovani mediji. Dovolite, da vas na kratko nagovorim ob tem slavnostnem trenutku, ko tretjič dobivam to župansko lento na svoje ramena in kot najbrž tudi edinič stojim za to govornico v tej sejni sobi v mestni hiši. Začenja se moj tretji mandat za župana občine Ravna Koroškem in nov sklic občinskega sveta. Ob te prilike seveda vam vsem čestitam za izvolitev 14 novih občinskih svetnikov in svetnic, najmlajši star 24 let, najstarejši 76 let, torej zelo pestra sestava občinskega sveta in kot sem kot župan zelo dobro delal z preteklima dvema sklicema te sestave, verjamem, da bomo zelo dobro sodelovali tudi v tem mandatu, ko imamo seveda odgovornost urejati skupne zadeve naših 12.000 prebivalcev in prebivalk naše občine. Želim si, da bi dobro sodelovali tako z mano, z županom, kot svojo občinsko upravo, kot tudi med sabo. Ne želim si, da bi se občinski svet pretirano ukvarjal sam sabo, ampak da bi seveda opravljal svoje poslanstvo učinkovito in uspešno. Samo ocenjujem, da je bila občina v preteklih dveh mandatih uspešna in sem prepričan, da bo pod mojim vodenjem in pa seveda z vašim odločanjem uspešna tudi vnaprej. Smer se bo seveda nekoliko spremenila, računam, da 14 novih svetnikov in svetnic pomeni nove ideje, novo energijo in verjamem, da z strokovnim delom občinske uprave, z dobrimi potmi v Ljubljano, tudi kakšnimi povezavami, bomo znali najti sredstva za te dobre ideje, ki upam, da jih ne bo manjkalo. Računam na to, da občinski svet izžareva novo energijo, ki jo bo izkazoval seveda skozi svoje seje, skozi kritično presojo predlogov občinske uprave z županom. Vsekakor si ne želim enoumja na občinskem svetu, ampak si želim plodne, konstruktivne razprave, da bodo rešitve takšne, če lahko rečem, pa citiram Marijo Terezijo, kot je dejala, da zakon postane legitimen takrat, ko ga razume zadnji svinjski pastir v Galiciji. Torej verjam, da bodo te naše rešitve tudi takšne, da bodo ljudem blizu in da bomo občino seveda usmerjali v interese ljudi. Če smo v preteklih dveh mandatih nekoliko več gradili 4 stene, gradili komunalno infrastrukturo, za kar je seveda potrebno zelo veliko sredstev, pa je bistveno več in pa drugačnih sredstev, predvsem človeških, potrebno, da se te 4 stene napolnijo vsebinami, napolnijo s programi, ki so našim ljudem potrebni. In lahko rečem, da so ta mandat, prejšnjem mandatu to nismo tako uspeli, tako imenovan človeški kapital, plemenititi v naši lokalni skupnosti in računam, da bomo v tem mandatu nekoliko bolj uspešni v tem, da bomo še bolj razvijali socialne programe, kulturo, šport, skratka vse, kar nam bogati življenje v naši lokalni skupnosti. Torej računam na vaše dobro sodelovanje, na zaupanje, ki ga imate,
dano od ljudi, za vaša mesta, ki jih danes zasedamo in zasedate. Za moje mesto smo kandidirala dva, za vaše mesto pa je kandidiralo preko 250 ljudi. Vi ste se zdaj postali občinski svetniki in svetnice, ste postali seveda reprezentanca naše lokalne skupnosti v sistemu demokracije, seveda in ljudje bodo imeli budno odprta očesa v mene in seveda tudi kot vas in v naše sodelovanje. Zato je seveda naša skupna odgovornost, da dobro sodelujemo in da peljemo to lokalno skupnost naprej. Čaka nas 4 leta druženja, odločanja o cirka 40 milijonov evrov sredstev naših občanov, davkoplačevalcev, če želite, in verjamem, da bomo vsi skupaj odgovorno opravili to nalogo in se lahko rečem, da z veliko novo energijo, novim upanjem veselim tega mojega tretjega mandata in tega novega sklica občinskega sveta. Hvala. Torej, zdaj nadaljujemo s to prvo sejo občinskega sveta, prve seje, točka 7, imenovanje komisije za mandatno vprašanje o ljudem imenovanja in priznanja. Po proceduri sedaj predstavniki ali pa kdorkoli sedaj od svetniških skupin oziroma občinskih svetnikov poda predloge, torej za to sestavo komisije. V statutu in poslovniku je jasno določena vloga te komisije, upam, da sestavljajo zgolj samo občinski svetniki in svetnice, danes jo imenujemo. Vkolikor bo podanih več kot 5 predlogov, z vaše strani bomo upravili tajne volitve, vkolikor pa bo zgolj 5 predlogov, pa imamo možnost upraviti tudi javne volitve, torej glasovanje oziroma imenovanje, pardon, ne volitve, imenovanje te komisije strani občinskega sveta. Torej, odpiram čas za podajanje predlogov za bodočih 5 članov komisije za mandatno vprašanje o volitve, imenovanje in priznanja. Prosim. Pa kar bi prosil, če gr podajate. Gospod Halilovič, potem gospod Vrhovnik. Hvala. V imenu stranke socialnih demokratov sprejeti sklep, da predlagamo mene kot kandidata za občinski svet v komisijo za mandatno vprašanje, volitve, imenovanja in priznanja. Hvala. Hvala. Gospod Vrhovnik, prosim. Hvala za besedo. Lista Rožen predlaga v komisijo za mandatna vprašanja volitve, imenovanja in priznanja magistro Ireno Oder in gospod Marjano Kamnik. Hvala. Hvala. Nadalje predlogi. Gospod Plevnik. Lep pozdrav, spoštovane svetnice in svetniki. Pozdravljen, novo izvoljen in potrjen župan dr. Tomaž Rožen. Vsem vam iskrene čestitke ob izvolitvi, seveda v upanju, da bomo dobro sodelovali v dobrobit vseh občanov in občank naše občine Ravne na Kroškem. Slovenska demokratska stranka je na skupnem sestanku nosilcev list predlagala v komisijo za volitve imenovanja in priznanja dva kandidata, in sicer Vero Krajnc in Milana Škafarja. Ker vemo, da je predlogov od možnih 5 članov komisije več, odstopamo od predloga kandidatke Vere Krajnc. Strinjamo se s predlogom Liste Rožen, ki je predlagala v to komisijo 2 kandidatki, saj ima tudi največ svetniških mest. Ker pa gre v tem primeru za zelo pomembno komisijo, nam ni vseeno, kdo bo to komisijo vodil. Naš predlog za predsednika komisije je gospod Milan Škafar. In sicer zakaj? Utemeljitev. Zato, ker ima gospod Milan Škafar izredno bogate izkušnje. Gospod Plevnik, jaz bi samo ostal, da bodo predsednika lahko predlagali, koliko bo izvoljena komisija. Zdaj še ne vemo, bo Milan Škafar sploh član komisije. Zdaj vas prosim, zdaj smo slišali vaša dva predloga, torej, oziroma enega, gospod Škafar. Enga. Ko bo pa komisija postavljena, pa bote svetniki lahko predlagali predsednika in takrat lahko utemeljite ta predlog. Dobro, prosim. Hvala lepa. Ker predsednik se v vsakem primeru voli javno, izmed soda potrjenih članov komisije. Prosim, gospa Gašper.
Lepo zdrav sem skupaj tudi v mojem imenu. Stranka Mira Cerarja predlaga za komisijo za mandatna vprašanja volitve, imenovanja in priznanja gospoda Domna Mlinariča. Hvala. Zdaj imamo 5 kandidatov. Čakamo še, če bo še kdo. Če ni, predlagam, da sklenemo te predloge. Torej smo pri predlogu, ki vsebuje enako število članov komisije kot kandidatov in lahko sedaj izvedemo javno glasovanje. Torej, predlagam sklep. Občinski svet občine na Koroškem imenuje komisijo za mandatno vprašanje volitve, imenovanje in priznanje v naslednji sestavi: magister Zlatko Halilović, magister Irena Oder, Marjana Kamnik, Milan Škafar, Domen Mlinarič. Kdo je za? Kdo je proti? Nič proti. Ugotavljam, da je sklep sprejet in je postavljena komisija za mandatno vprašanje volitve, imenovanje in priznanja. In kot ste že prej, gospod Plevnik, predlagali, zdaj pa opravimo še imenovanje predsednika te komisije in zbiram zopet predloge. Zdaj, gospod Plevnik se je prej že javil, ima torej prednost že za predsednike ali predsednice komisije. Glasovali bomo najprej o predlogu, ki bo podan najprej. Torej, prosim. Še enkrat hvala, gospod Župan. Kot sem že prej rekel, je naš predlog za predsednika te komisije izmed teh članov, ki so bili imenovani, gospod Milan Škafar. Namreč zato, gospod Milan Škafar ima izredno bogate izkušnje pri delu občinskega sveta. V preteklih mandatih je pokrival različna področja in se s tem tudi izkazal, kar je vidno v vseh področjih, na katerih je deloval. Nazadnje mu je v prejšnjem mandatu tudi sedanji župan Tomaž Rožen zaupal, da je bil pravzaprav ne samo prejšnji mandat, ampak tudi še predprejšnji, se pravi 8 let, njegov najtesnejši sodelavec, se pravi 2 mandata je bil podžupan občine Ravne na Koroškem. Kot druga najmočnejša svetniška skupina predlaga Slovenska demokratska stranka, da bi s tem predlogom bilo na nek način uravnoteženo zaupanje vseh, ki so volili ta občinski svet. Hvala lepa za enkrat. Hvala gospodu Plevniku. K razpravi se je prijavil gospod Vrhovnik, prosim. Hvala za besedo. Glede na to, da je lista Rožen na teh občinskih volitvah prejela relativno najširše zaupanje volivk in volivcev občine Ravne na Koroškem, ki so listi Rožen namenili 9 od 22 mandatov v tem občinskem svetu, je seveda pri tem največja odgovornost na listi Rožen. In komisija za mandatna vprašanja, volitve, imenovanja in priznanja je tista, ki na nekak tudi simboličen način prevzema to odgovornost. Zato v listi Rožen menimo, da bi bila primerna kandidatka za predsednico komisije za mandatna vprašanja, volitve, imenovanja in priznanje magistra Irena Oder, nekdanja svetnica, predsednica krajevne skupnosti Kotlje, ne nazadnje tudi direktorica, ki se je z svojim delom tako v službi kot tudi na javnih funkcijah do sedaj že izkazala in uživa naše zaupanje. Torej, občinski svet prosimo, da potrdi predlog liste Rožen za predsednico magistru Ireno Oder. Hvala lepa. Hvala. Slišali smo drugi predlog sklepa. Še lahko oblikujemo. Prva razprava, če imate predlog sklepa. Če nam je odprl razpravo, če ni predlog sklepa, prosim. Torej, hvala. Odpiram razpravo k tej točki dnevnega reda. Prosim, gospod Halilović. Hvala. Jaz se pridružujem mnenju Aljaža Vrhovnika. Dejansko je tako, volilni plen se po volitvah pač deli po številu svetniških mest in seveda tudi vam ni nihče oporekal svetniški skupini SDS v prejšnjem mandatu, da ste postavili predsednika iz svojih vrst. Jaz podpiram predlog, ki je bil predlagan in seveda ga bom tudi
potrdil. Hvala. Hvala za razpravo gospodu Haliloviću. Gospod Krajnc, prosim. Spoštovani, najprej bi se Ravnčankam in pa Ravnčanom zahvalila za vaše zaupanje za izvolitev na letošnjih volitvah. Potrudila se bom, da tudi to zaupanje upravičim in se izkažem. Gospod Hajlilović je uporabil izraz volilni plen. Tudi Slovenska demokratska stranka je imela na teh volitvah dokaj dober volilni plen, se je bila druga zmagojoča stranka na teh volitvah. Zdaj pa k predmetni zadevi. Gospoda Milana Škafarja predlagam za predsednika Komisije za mandatna vprašanja volitve, imenovanja in priznanja. Zakaj tako mislim? Gospod Milan Škafar je že pred dvema mandatoma imel možnost kot predsednik voditi to komisijo. To je, kot se vidi, dejansko komisija, ki ima zelo velik vpliv na delovanje naše občine. Sej ta komisija dejansko izvaja oziroma voli predstavnike v svete javnih zavodov. To pomeni, da imenuje in razrešuje, predlaga delovna telesa v občinski svet, kar bo tudi storila na eni izmed prihodnjih sej. Potem pripravlja predloge v zvezi s plačami, drugimi prejemki in pa opravlja še druge zelo pomembne naloge. Pa da ne bom predolga z nalogami te komisije, sej to si lahko vsak prebere na spletni strani občine, pa bi se vrnila na gospoda Milana Škafarja. Svoje delo je kot predsednik komisije opravljal zelo dobro. Gotovo je plod njegovega vztrajnega dela, zagnanosti in časih, ko je bilo potrebno tudi nepopustljivosti, njegovo imenovanje za podžupana občine Ravne na Koroškem pred 8 leti. Pri svojem delu si je nabiral znanje, izkušnje in jih tudi kar zvrhano mero koristil pri svojem delu. To nam je dokazal s svojim delom, izpovedano je pa je bilo tudi na teh sejah občinskega sveta. Da je tako temu tako, je priča njegovo ponovno imenovanje pred 4 leti za podžupana občine Ravne na Koroškem. Ko se je po 2 letih župan gospod dr. Tomaž Rožen odločil, da število podžupanov zmanjša števila 3 na 1 podžupana, se je ponovno odločil za gospoda Milana Škafarja. Je že vedel, zakaj tako. Menim, da je svojim dosedanjim delom, zagnanostjo, strajnostjo dokazal, da ima voljo, znanje in izkušnje. Zato menim, da je najprimernejši kandidat za predsedovanje te komisije in predlagam občinskemu svetu, da ga danes potrdi za predsednika te komisije. Hvala, gospod Krajnc. Še kakšen razpravljavec, gospod Haliloviću, ima repliko. Zdaj, poslovnik imate sabo, no, tako da ne brž, če ga kdo uspel prebrati, samo informacijo, da vsak občinski svetnik, svetnica ima eno razpravo in pa, mislim, da neomejeno število replik na konkretnega razpravljavca, ki ga pač označi. Prosim. Kolegici Veri Krajnc bi repliciral, pa bi upozoril, da je danes seja občinskega sveta, ne seja stranke SDS. Lejte, jaz sem bil predsednik socialnih demokratov, in sem se obligiral, če dobimo manj kot 2 svetniški mesti, kot smo jih imeli v prejšnjem mandatu, odstopim iz mesta predsednika socialnih demokratov. Mi smo dobili 2 svetniški mesti in sem 6. oktobra 24:00 odstopil z mesta predsednika. Socialni demokrati, SDS, stranka demokratov, ste imeli v prejšnjem mandatu 10 svetniških mest. Danes ste razpolovljeni, se pravi, da so volivci zaupali politično vodenje občine nekomu drugemu. In hvala uspeve spet nekomu, to si vzemite čas na stranke SDS in glorificirajte vašega predsednika. Prav bi pa bilo po mojem mnenju, da isto iz moralnih načel odstopim, ampak jaz se ne morem tikati v statut in pravilnik in poslovnik dela
vaše stranke. Prosim pa, če se osredotočimo na predsednika komisije za mandatno vprašanje. Hvala. Hvala. Replik na repliko ni, no, tako da nadaljujemo z razpravo. Še kakšne razpravljalice, razpravljavka, če ne bomo najprej glasovali o predlogu gospoda Plevnika, ki ga gospa Krenc potem bolj utemeljila. Torej ni, hvala. Predlagam torej prvi sklep. Zdaj glede na to, da smo v novi sestavi, ne brž veste, no, glasuje se za ali proti in glasovanje sklep, ki ima več glasov za kot proti, torej če en za in nič proti, je so sklep izglasovan. Predlagam sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje Milana Škafarja za predsednika komisije za mandatna vprašanja volitev, imenovanja in priznanja. Kdo je za? Štiri za. Kdo je proti? Šestnajst proti. Sklep ni bil izglasovan. Predlagam torej drugi predlagani sklep. Občinski svet občine Ravne na Koroškem imenuje magister Ireno Oder za predsednico komisije za mandatna vprašanja volitev, imenovanja in priznanja. Kdo je za? Šestnajst za. Kdo je proti? Tri proti. Ugotavljam, da je sklep sprejet in magister Ireno Oder je bila imenovana torej za predsednico komisije za mandatna vprašanja volitev, imenovanja in priznanja. Čestitam. Osma točka današnje seje, dogovor za sklic naslednje seje občinskega sveta. Še pred tem bi opozoril na to izjavo, ki imate občinski svetniki in svetnice, če jo vrnete naši strokovni službi, gospe Katja Burja, da bojo potem lahko operativno začeli seveda z delom za vami. To je ena taka izjava A4, kjer je, so ti potrebni podatki pod modro mapo, mislim, da je zložena. To so me lepo prosili, če lahko danes izpolnite. Gre pa za formalnosti, da bote lahko normalno delali kot občinski svetniki, svetnice. Glede dogovora za sklic naslednje seje, pa zgolj informacija. No, naslednja seja je predvidena za čez 14 dni, če se ne motim strokovne službe. 5. novembra v sredo je predvidena naslednja seja ob 15. uri. Na tej naslednji seji pa, glede na to, da smo že konstituirali komisijo za mandatna vprašanja volitev, imenovanja in priznanja, bi upravili tudi drugi konstitutivni korak pri delu občinskega sveta, torej imenovali 6 občinskih odborov, komisijo za statut, občinsko volilno komisijo ter nadzorni odbor občine in do jutri, do povdne je rok za predložitev teh predlogov, da jih podate občinski upravi in potem seveda z torej znano proceduro statuta oziroma poslovnika bomo v naslednji seji upravili torej ta imenovanja v delovna telesa občinskega sveta. Kaka razprava glede tega prihodnega konstitutivnega koraka? Če ni, se vam zahvaljujem za udeležbo na prvi seji. S tem zaključujem sejo in hvala za udeležbo.